Spoštovani duhovnik Evangeličanske crkvene skupnosti tukaj v Murski Soboti, magister Leon Novak, spoštovani stolni župnik katoliške katedrale v Soboti, Goran Kuhar, spoštovani pastor Andrej Bojnec, predstavnik Binkonošne cerkve, spoštovani inšpektor tukajšnje Evangeličanske crkvene skupnosti, gospod Selec, dragi bratje in sestre, vseh treh crkva in drugi ljudje dobre volje. Berilo iz pete Mojzesove knjige nam zelo jasno in nazorno govori o drami majhnega in nepomembnega ljudstva, ki je pred več tisočletji zapadlo suženstvu egiptovskega faraona. Najprej je bilo to ljudstvo sprejeto v Egiptu z ljubeznijo. Bilo je deležno gostoljubja faraona in egipčanov. Ko pa je faraon zaradi strahu pred njegovo širitvijo in močjo odrekel temu ljudstvu svobodo, ga je preprosto zasužnil. Ljudstvo se tako ni moglo osvoboditi ne od faraonovega nasilja in ne od lastne navajenosti na suženstvo. In nihče temu ljudstvo ni mogel pomagati. Tako kar 4 dobra stoletja je to majhno ljudstvo bilo sužensko ljudstvo. In končno je padla odločitev za osvoboditev. Za osvoboditev se ni odločil faraon, niti njegovi morebitni zavezniki, nastopil je sam Bog. In to z zelo močno roko. Bog je pred vsemi delal velika in strašna znamenja. Bog je tako pred faraonom in vsemi Egipčani pokazal, da je to majhno ljudstvo njegovo, izvoljeno ljudstvo. In razlog za takšno osvoboditev je bila ljubezen Boga do tega ljudstva. Bog je do svojega ljudstva ohranil večno zvestobo in ga zato iz hise suženstva popeljal v svobodo obljubljene dežele. Pri tem je Bog dal svojemu ljudstvu vedeti, da bo tistim, ki ga ljubijo, ohranjal zavezo in dobroto do tisočega rodu. In drama suženstva se je tako spremenila v radost svobode, ki prihaja od Božje ljubezni. In izvoljeno ljudstvo je tako zapelo, tvoja desnica, Gospod, je mogočna. Vsi dobro vemo, kakšno je geslo francoske revolucije. Svoboda, enakost in bratstvo. Pri besedi bratstvo ponavadi mislimo, da smo vsi enaki in svobodni. Ampak to je najmanj, kar zmore bratstvo. Kmalo po francoski revoluciji je ostala samo še svoboda in enakost. In na teh dveh sta postavljena in na teh dveh si nasprotujeta Zahod in Vzhod. Zahodna družba je s poveličevanjem svobode dotolkla enakost in rezultat so vse večje razlike med bogatimi in revnimi. Vzhod pa kreči po enakosti in pri tem duši svobodo. Bratstvo pa se kar nekje izgubilo. Zakaj? Zato, ker je bratstvo duhovna izkušnja. Bratstvo pomeni odnos, ki ga jaz moram gojiti do drugega. Vendar tega drugega ne smem zasvojiti s seboj. Ne smem ga zasužniti. Če drug ni enak meni, pa ga bratstvo mora napraviti enakega meni. Slišali smo besede apostola Pavla v pismu Rimljanom, da nismo dolžni, da bi živeli po mesu. Kdor živi po mesu, se je zapisal smrti. Zato nas apostol vabi, naj z duhom v sebi morimo dela telesa, da bomo živeli.
Sam Duh nam govori da smo Božji otroci in zato smo tudi dediči pri Bogu. Kako bi tudi danes lahko razumeli ta dela po mesu, pred katerimi nas svari apostol Pavel? Včasih smo govorili o tako imenovani seksualni revoluciji, ki se je pojavila ob koncu 60-ih let prejšnjega stoletja. Mladi so se takrat hoteli osvoboditi od verskih, moralnih in drugih tradicionalnih vrednot. Te vrednote so dojeli kot suženske, zato so se jih hoteli znebiti in preprosto uživati v spolnosti brez odgovornosti drug do drugega. Tudi v družbi so se takrat nakazovale zelo velike spremembe. Na vso to vrenje cerkev ni mogla ostati brezbrižna, zato se je zelo okrepil tudi dialog med različnimi krščanskimi cerkvami, da bi našli skupne rešitve na izzive sodobnega časa. Pri tem se je zelo veliko govorilo o osvoboditvi narodov izpod kolonializma, o razvoju, o novih oblikah kulture, o miru in še mnogih drugih rečeh. Nažalost pa naše cerkve niso zmogle skupaj spregovoriti o tem, kdo in kaj je človek. Prepirali smo se o tem, kdo ima resnico in kdo je nima, kdo ima boljšo teologijo in kdo je nima, spregledali pa smo človeka. Naše cerkve niso zmogle skupaj dati odgovora na to, kdo in kaj je človek, ki je ustvarjen v Kristusu in ki je odrešen v Kristusu. Sedaj smo prišli do te točke, ko se med nami zelo širi teorija spola, ki trdi, da se človek ne rodi kot moški ali kot ženska, temveč so nam pod pritiskom ideoloških in religioznih vzorcev spol vsilili starši. Za to teorijo so znaki moškosti in ženskosti na ljudeh nepomembni. Po tej teoriji ljudje lahko po mili volji celo življenje spreminjajo spol. Odvisno, kako se bolje počutiš, ali bolje uživaš, ali kot moški, ali kot ženska, ali pa kaj vmes. Jaz poznam dva spola, ampak trenutno je pri Svetovni zdravstveni organizaciji registriranih 70 spolov. Kakšnih je te 68, jaz ne vem. Glede, takšen pogled na človeka se nam vse bolj siljuje kot edina logična človekoljubnost. Se nam predstavlja kot normalen in samoumeven in edini logičen razvoj družbe. Brez protestov se hoče ugnezditi v kulturo, v družbeno življenje, socialo in si ne pomišlja občasno prevzeti celo videz religioznosti, ko razlaga, da Bog človeka ni ustvaril kot moškega in ženske, tavec samo kot nekega človeka, ki se šele mnogo let po rojstvu odloča, ali bo moški, ali pa ženska, ali pa kaj drugega. To so reči, na katere se bomo morali kristjani odzvati. Če ne bomo našli skupnih odgovorov, ki bodo v korist človekove nedotakljivosti in dostojanstva, ne bomo več zmogli ohraniti družine, v kateri so oče, mati in otroci. Spreminjanje človekove identitete zaradi sklicevanja na bratstvo, enakost in svobodo lahko zelo pospeši prihod poslednje zarje zadnjega dneva, ki ga bo dočakalo človeštvo. Veliko vprašanje za nas vse je, kako ostati mirni in vse to preživeti. In evangelist Marko nam prikaže dva zelo dramatična prizora. Jezus ozdravi zelo strajno ženo, ki je že 12 let krvavela, in obudi
od mrtvih čerkov predstojnika shodnice Jajra. V obeh primerih je bila odločilna vera in mirnost. Jezus je dejal krvotočni ženi, hči, tvoja vera te je rešila. Jajru pa ne boj se, samo veruj. Širjenje nemira je velika strategija vseh, ki živijo po mesu. Nemir prebuja strasti in ne prenese usmiljenja. Nemir z nikomer ne sočustvuje. Moč je vedno nemirna. Oblast nad drugimi je vedno nemirna. Nevoščljivost ne ve za mir. Kapital nikdar ne miruje, kajti če miruje, propade. Nemir je suženstvo. Verovati v Kristusa in ostati miren, to je rešilno. Zgledi vernih in mirnih mož in žena sredi nemirnih časov so nam zelo dobrodošel zgled. Poiščimo jih, so živeli med nami in še živijo med nami. Vsakdo pozna koga z močno vero in z mirom v srcu. Kdor ima v sebi mir, nosi v sebi Božje kraljestvo. Kaj pa je Božje kraljestvo? Apostol Pavel pravi, Božje kraljestvo ni jed in pijača, marveč pravičnost, mir in veselje v Svetem Duhu. Mir je sad Kristusovega ustajenja. Bratje in sestre, Bog ima odgovore tudi na vsa težka vprašanja našega časa. Z vero v Kristusa in z mirom v srcu delajmo za to, da bomo obstali kot moški in ženske. Pomagajmo drug drugemu, da se bomo veselili, da nas je Bog po starših postavil v to življenje kot moške in kot ženske. Veselimo se, da smo lahko kot brate in sestre svobodni v Kristusu in enaki v Kristusu. Ne bojmo se, kajti močna Gospodova desnica počiva nad nami, nam daje svoj blagoslov in varnost. Amen.